Lepo pozdravljeni, spoštovani gosti in dragi umetniki. Prve dni novembra, ko nas je jesen že zdavnaj močno objela in ko kdaj pa kdaj tudi že kar precej v zimi zdiši, nas bodo greli spomini na lep poletni dan, ko je tam doli na Loki ob naši zeleni Krki bil poletni piš in tu pa tam tudi malce pomagajo slikarjem z meštranjem las, ki so zastirali pogled na umetniško platno in tudi nepozabne prizore narave. Ako enkrat umetnik zamahne po platnu, nič več ne uporablja logike, preveč skuša vam zarezati svojo resnico. Ni tekla le reka, tekle so barve in nastalo je vse to, kar nas oddaja na ta večer. Likovno društvo oziroma likovno kulturno društvo Mavrica je minulo poletje v Novem mestu pripravilo že 9. ekstempore. Če bi prevedli iz latinščine, bi to pomenilo iz časa v času. In iz tistega časa nocoj predstavljamo veličastno razstavo kar 38 slikarjev iz vse Slovenije, ki so se zbrali na tem enodnevnem srečanju v galeriji na prostem, kot pravimo. In tokrat se je prvič v zgodovini društva zbralo takšno število umetnikov, udeležba je bila rekordna, dan imeniten, izkopiček pa, kot boste kmalo videli, bi lahko rekli, da tudi že za v anale umetniškega ustvarjanja kulturnega likovnega društva Mavrica. In tako je bilo. Vsak je dobil svojo platno, si izbral mesto ob Krki in se nastavil na tisto frekvenco, ki je tisti, ki se takšnemu ustvarjanju še nikoli nismo uspeli predati, ne poznamo. In nekateri so slikali reko, drugi tematiko, ki jo ponuja Novo mesto onkraj reke, ali pač prenašali vsebino in sfotografirali svojih in misli tjakaj na platno. Strokovno oko izvrstnega novomeškega slikarja Jožeta Kotarja je vse skupaj nadziralo, po dogodku pa so se združili oziroma družili tudi najmlajši in pri Mavrici pravijo, da že komaj čakajo, to dogodek ponovijo tudi prihodnje leto, in da se bodo povezali tudi slikarji iz Tunine. Upamo, da res. No in že sedaj, že nocoj, mežikamo tako mestni občini Novo mesto, kot tudi tovarni zdravil Krka, ki sta že letos finančno podprli ekstempore in tudi nocojšnjo otvoritev, tako da res iskrena hvala in me poprosim za en močan aplavz. Hvala lepa. No, do uradne otvoritve razstave bomo še prišli, vse smo komaj začeli, dotaj pa kulturno nadaljujemo tudi z romanco, kot je naslov skladbe francoskega skladatelja Trouillarda. Na klarinetu nam jo bo zaigral tretješolec Timotej Fenc iz glasbene šole Marjeve Kozine Novo mesto. Na klavirju ga bo spremljal Damjan Brcar, pod mentorstvo pa se je podpisal Rok Šincek. Izvolite, verjamem, da bomo uživali. Temveč tudi govoriti. Ne, da se z govorom slika razpira, ampak se celo razkriva.
Morda niste vedeli, se likovno društvo Mavrica ponaša s kar 17-letnim, neprekinjenim in tudi nadvse plodnim delom. Nedvomno obstajajo tudi zato, da se družijo, da ustvarjajo in da krepijo na svoj način vse mogoče socialne vezi oziroma socialne mreže s svojo platformo. Novemu mestu Mavrica pušča sledi, ki so nedvomno pozitivne, in letos je predsedovanje društva, ki ga sicer sestavlja kar 25 članov, prevzela gospa Vida Praznik, gospa predsednica. Še nikoli ni bilo v Novem mestu na ekstemporu toliko slikarjev, kot sem že malo prej dejala. Pripravili ste res izjemen dan, ki je navdušen od Novomeščane. Si mislim, da ste zelo ponosni, zato vas lahko vabim sem kaj po mikrofon. Da nas malo pozdravite in poveste, kaj je skupinjega. Društva Mavrica vas prav lepo pozdravljam. Galerija na prostem, ki je za likovno kulturno društvo Mavrica Novo mesto, največji dogodek v letu, je bil leto še posebno zaznovan. V tako velikem številu in v malo drugačnem ambientu, saj smo vsako leto slikali na glavnem trgu, letos smo pa popestrili dogodek na Loki, direktno v naši zeleni lepotici, se pogledom na Portoval, na bližnje krpene mostove in na dogajanje obrežja ter dogodkov na vodi. V galeriji na prostem na Loki se je predstavilo veliko domačih in gostujočih že uveljavljenih slikarjev. Rdeča nit in razmišljanje je šla v smer slikanje vedute Novega mesta in reke Krke. Na tako imenovanem slikarskem happeningu je sodelovalo kar 38 slikarjev iz vse Slovenije, ki so pod strokovnim vodstvom novomeškega slikarja Jožeta Kotarja ustvarjali na svoje vrste način in prenašali motive na svoja platna. Galerija na prostem naj bi bil med drugim tudi obširen projekt Evropske unije City Impulses, kjer slikarji, fotografi in drugi ustvarjalci polepšajo in oživijo določene skrite in manj znane predele mesta. Mentor je povedal, nastala so izvirna in samosvoja, izjemno zanimiva in prepričljiva likovna dela, ki so razstavljena na pričujoči razstavi. Na svoj račun bodo zagotovo prišli tudi najzahtevnejši obiskovalci umetniških razstav in ljubitelji lepih umetnosti. Da se je ta dogodek odvijal, gre zahvala mestni občini Novo mesto, Krki tovarni zdravil, ki sta nas finančno podprla. Hvala tudi gostišču Loki za prijaznost in možnost sodelovanja. Ker zahvala knjižnici Mirana Jarca in Bojani Medle, ki nam je omogočila razstavni prostor. Hvala glasbeni šoli Marjana Kozina za glasbeni vložek ter gospodu Maksu Starcu. Da se je dogodek lepo odvijal, hvala naši povezovalki, ki je prav prijetno popestrila naš program. Za nami je uspešno izpeljan dogodek, za kar se vsem sodelujočem iskreno zahvaljujem. Hvala lepa za dan aplauz za gospod Vido Praznik, ki se tudi sama, to moram povedati, podpisuje kot izjemne stvaritve, kot tudi jasno drugi člani likovnega kulturnega društva Mavrica, ki so enako izjemno produktivni, pridni, imajo ogromno samostojnih razstav. In tukaj naj povem še, da ne gre le za ljubiteljske slikarje, kajti mnogi so to mejo že davno presegli in bi se z lahkoto kosali znanimi umetniki, povsem neskromno, lahko to rečemo. Skoraj polovica Mavrice sicer tedensko obiskuje delavnice v osnovni šoli Grm pod mentorstvom slikarja Jožeta Kotarja. Dajmo jim vsem skupaj zaploskati, bogat prispevek za Mavrice. Veselimo se njihovih stvaritev tudi vnaprej. Z veseljem pa napovedujem že naslednjega gosta, ki bo popestril ta večer. Prihaja gospod, ki sploh ni Novomeščan, po rodu je Ribančan, na začetku 70 se je menda znašel tukaj in se več kot očitno zaljubil
po Novo mesto. In ta ljubezen je morala postati izjemno globoka tudi zato, ker mu piše pesmi. Je tudi član likovnega kulturnega društva Mavrica, je pesem, ki sledi, je njegova, torej avtorska, in je naslov Novo mesto. Mak Starc, provadi pesmi še, izvolite. Novo mesto, kjer v rečni meander je Krka zavila, je mirno zavetje za mesto nastalo. Sotuške nadlobe ljudje se rešili, ko mesto se je z obzidjem obdalo. Mestne sonive se naj nam razkrile gomile, grobove, zapestnice, žare, situle meče, lončene posode, steklene okraske, več tisoč let stare. Nad mestom mogočni kapitel kraljuje, varovan s prepadom nad Krko je breg. Na trgu pa Rodoš čas ukljubuje, pogled na arkade še danes je lep. Pomembni ljudje so tukaj živeli, Jakas, Podbevšek, Kete Poet, Štuka, Trdina, Jas in Kozina, Gorja, Hladnik, glasbo prevzel. Kaj vse so počeli, da je mesto živelo? Je tukaj vzcvetela novomeška pomlad. V Sokolskem sedomu je plesalo in pelo. V vsem drugim Slovencem bili so za vzgled. Je gospod Mark Starc, ki večkrat nastopa kot recitator in tudi s kulturnim likovnim društvom Mavrica, rad sodeluje in naj povem še to, da bo v kratkem izdal knjigo o svojem življenju. Njen naslov pa Bili so hudi, a tudi lepi časi. Njegova specialnost so pesmi v ritniškem dialektu, pa v Gorjancih, koliko da veste, če se boste želeli kratkočasiti te dolge večere v teh kraljih mesecih. Izpod Gorjanska prihaja tudi naslednja glasbena točka, tukaj bomo prisluhnili duo kitar. Lana Travan iz 4. razreda in Nina Črtarič iz 6. razreda, sicer obe iz glasbene šole Marjana Kozina Novo mesto, bosta predstavili naslednjo kompozicijo pod ministrstvom Dušana Polnjeniča. Skladba pa nosi naslov Mnoga. Komaj čakamo. Nedvomno si ga zasluži in ne samo posebno mesto, tudi posebnega lastnika. Zato so se pri kulturnem likovnem društvu Mavrica odločili, da jo v trajno last podarijo mestni občini Novo mesto. Zato gospa direktorica mestne občine, dr. Vida Čadonič Špelič, lepo prosim, če se nam pridružite tukaj na odru,
Pred mikrofon pa vabim še eno Vido, predsednico kulturno-duhovnega društva Mavrica, Vido Praznik, ki bo sliko gospe Čadonič Špelič tudi izročila. Gospa Čadonič Špelič, ne vem, koliko ste se uspeli razstavo. Vsaj takole na hitro že ogledati, ampak mislim, da je to, da jo boste lahko nocoj otvorili, ena taka zares zelo posebna čast, kaj ne? Zoveš. Dobro večer vsem skupaj, hvala za povabilo. Ko sem šla sem, sem razmišljala, kaj naj rečem tem umetnikom, ki so si nadeli tako romantično ime Mavrica. In sem se odločila, da bom skrajno iskrena in da vam bom priznala, da vas enostavno občudujem. Zakaj? Zato, ker mi risanje nikoli v šoli ni šlo od rok. In tisto, kar ti ne gre od rok, tisto potem še bolj znaš občudovati in ceniti pri drugem. In vi, nocoj, s to razstavo res, res kažete, da ste veliki umetniki. Drugega ne bi rekla, kot to naj nocoj res govori o te slike. Jaz sem si jih ogledovala, ko sem noter prišla in ena je lepša od druge. Jaz mislim, da je tudi nocoj priložnost, da se zavedamo, v kako lepem mestu živimo in da enostavno ob tem dejstvu uživamo. K temu vas povabim k uživanju ob ogledu teh lepih slik. In še nekaj, razumela sem, da boste drugo leto Mavrice stare 18 let, boste polnoletni. In zato vam čestitam že letos in razumela sem tudi tisti meži v naši občini. Družno se primi za roke, ker nima vas Čopiča. Ja, predstavljate si, da je tukaj mes Čopič, Čopič pa držite v rokah vi, umetnice, ne jaz, ker potem bi bili razočarani. Torej, z veseljem mi bi ugotavljava, da je razstava odprta, začnimo uživati v njej. Zdaj si pa vi zaslužite, ker ste to narisali, aplavz. Izkoristila sem še to priložnost in se zahvalila mestni občini Novo mesto, ki nam nudijo vso podporo skozi leta, ne samo v letošnjem letu, ampak skozi vsa leta, da nam omogočijo, da mi te dogodke sploh lahko ustvarimo. V zahvalo bi vam radi podarili neprecenljiv izdelek sliko, ki je nastala iz otrok najmlajših, ki so neobremenjeni v otroškem duhu in pod vodstvom mentorja izlili svoje domišljijo na platno. To je eden najbogatejših del, ki je ta dan nastal na tem dogodku in želimo, da pristane v tako pomembni ustanovi, kot je mestna občina Novo mesto. Slika nosi ime reka Krka, je veličine meter in pol in želimo, da služi svojemu namenu in se vam še enkrat najlepše zahvaljujem za vse. Hvala, jaz mislim, da občini bomo tako smeno veliko premogli in tudi takrat, kada bo hudo, ker tudi to se nam dogaja, ko včasih že mislimo, da ne bo šlo, pa potem z upanjem in pogledom naprej premagamo vse težave, da bomo pogledali na to sliko in rekli, da je tle v reko Krko ujeta mladost. In za te, ki so to slikali, se splačali še naprej potruditi. Torej, hvala. Sliko ne boste dostavili, ker jaz se ne bom zdaj odnesla, ne da? O, kot 30. novembro, ko se razstava zaključi, dotikne tudi delo, jaz so opremo, tudi avtori so pokazali. Najprej bomo pokazali svetnikom, naših 30 svetnikov in potem bo na ogled vsakem, ki bo prišel v našo mestno ničo. Super, hvala. Tako, spoštovani gostje, uradni del se zdaj tudi zaključuje in vas le še lepo povabim, da se še malce zadržujete tukaj v tem lepem prostoru in smukate med temi lepimi slikami, med lahkotnim slikarstvom, vse, ko se boste enkrat srečali s temi umetninami, boste ugotovili, da je tisto, kar je pred vami, nekaj, kar je vredno najmanj pogleda. Vabim vas tudi, da se malce okrepčaka tam ne zadaj, grize smo pripravili za vas pa dobro kapljico in ostavite se še kaj v knjižnici, kupite
vedela, da spravi, da praznik do zadnjega novembra bo tukaj razstava na pogled. Verjamem pa tudi, da se bomo srečali še na kakšni samostojni razstavi kakega posameznika, člana kulturnega likovnega društva Mavrica in ne nazadnje, kot na coj želite krat rečeno, tudi na Extemporu drugo poletje in otvorite razstave potem prihodnje jeseni, kaj ne? A tako da, največje je praje čim dje, hvala vam in uživajte. Srečno!